Dobrodošli u še eni epizodi Berte proti ostalemu svetu, v kateri Berta rešuje zaplete, situacije in razne stvari. Torej v tokratni epizodi, točno ne vem, kaj moramo delati, ampak zaenkrat moramo ukrasti tale kombi. Zdaj, ali bi jih na lep način ustavili. Dobro, Berta, tukaj se lahko ustavite, tako, hvala. Aha, a boste še naprej. Dobro, smo počakali tukaj, obrnili in streljali. Ti se boš zapisati, še ferjani ne boš. Tu smo na hitro rešili. Zdaj pa ne vem, če je tudi tu, ali je tu vse. Mislim, da bo treba še garati. Imamo nekaj eno smini, dol. Umaknite se. Prosa, Peter. Joj. Zdaj, babe. Gramo, joj. Pa začer je odkituk prometa. Zdaj je Berta, ali ste. Zdaj gram. Kaj tistem motorjem. Evo nas na pravu pasu. Za nami ni nobenega, pred nami trenutno tudi ne. Tu se lahko vse spremeni. Aha, evo, zdaj vidim. Specialce. Je hitr tale kombič. Isak cester za motorkom. Ajoj. Ajde, Berta, voz. Helikopter še zdravi, ja, valjda. Torej, kot sem že v prvi epizodi povedal, kmalu prihaja novi spektakularni update za GTA 5 na PlayStation 4, Xbox One in PC. Komentarje napišite, kaj si vi mislite o tem, kaj pričakujete, kako bo po vašem mnenju. Če bo vredi, jaz mislim, da bo. Dajmo se pa zdaj posvetiti naši misiji, helikopter smo že zgubili. In ne, še je za nami, ampak kar delač. Mislim, da bomo mi tu brez zapletov pripeljali do končnega cilja. In mislim, da bo čez kak kilometr tudi na naš počet. Tako, ko zavitnemo. Hopa! Na isto mesto, ko smo takrat peljali sladoledara. Mislim, da brez problema Berta rešila zadevo. Zdaj helikopter obrača. Mi bomo pa rikvrstu zapeljali v skladišče in tako naredili še novo misijo v Berti. Ker je bila ta kratka, vam v tej epizodi pokažem še eno in naredili še eno skupaj misijo z Berto, tako da vidimo se v naslednji. No in evo nas že v novi epizodi, oziroma novi misiji iste epizode, v kateri moramo rešiti Leroja. Kdo je tu, ne vem, vendar Berta pomaga. Aktivamo je quick GPS, da ga bomo lažje najdli. Zared stran tudi ni, tako da mi gremo že gasa v zid. Gramo, Berta, dej, vozi. Oh, non posso sentire qua. Questo Parker. Aspetta. Gromo, hitro, vinco, allevo. Tigro, studi, che ne è? Gromo. Oh ja. Idemo ga na autocesti, tako ga bomo tudi leže dobili. Deleč ni. Idemo kar skoče dol. Pa joj, direkt, evo. Slide. Drž, ampak imamo gome za na drž. Tako da bomo še hitrejši. Imamo drefne gome za na drž. Gramo, ki rabi nas. Tako da ja, tisti, ki ste novi, pogledajte tudi našo Facebook stran GTA Slovenija, lajkite nas tam, tam boste naj tudi vedno nove novice, zanimive update-i, kaj prihaja, kaj je na stvari, tam se tudi objavljajo novi videi, tako da stisnite en like button tudi tukaj na YouTube-u, in subscribite nas, zdaj pa na delo. ILR-i ali Leroy. Ej, prijatelj! Kam ga pa peljete, čuj? Da se lahko vstavite? Ej, tezak. Stav se že potil. Aha, enega smo stilni, a vozače še nismo. Zdaj bomo mi unga stilni, Lloyda. Ajmo! Prijatelj, ajde, pridi, da vidiš, ko se vozi zdaj. Gas. Aha, na bojnem dole mira. Ampak, če nas dolovi pa s to mašinko, mu plačam pivo. Ampak, kar bomo Larryja pojali domov, ne? Oziroma v trgovino piše. Kaj dela majster, ne vem. No, vidi kako trgovino ima. Makni se. O! Vrhonsko! Zareli! Evo, še vreme se je nekako umirilo. Cesta je pa še vedno spolska. Ma tu za nas ni ovira. Tukaj ni bremze, damo gas. Ma jaj, ki ga zlih zadamo je. Gramo, Berta, ajde vozi. Jo, kako gramo, ej. Pišite dol v komentarje, kaj ste vi. Če ste boljši voznik, ali se boljše streljate, boljše letite z avioni. Zase mislim, da sem vselej boljši voznik, kakor streljačer. Ampak, če se treba streljati, samo tudi streljati, ne? Ajde, gramo, Berta, ajde. Lahko umakneš, prosim. Še mečkem pa bomo pri trgovini od tega bedaka, enkaj naredil, da so ga sploh vzeli. Zakaj ga moramo mi reševati, ampak dobro, če že pomagamo. Pomagamo vsem. Čakajo lampe, aha, sem rekel, da sem dober voznik, ma je ta drog pokazal malo drugače. Tric, a ste lep avtobus. A, evo, market ima. In tu Gabriel's Market. Fruit, vegetables, grocery, sandwich, cigaret. O, zanimiva trgovinca. A ti vičeš, da te od zada spustim. Za trgovino. Pa ne bo za trgovino. Ki? Tle. A ja, se piše, da ima direktno. Odloči se že. Evo. Pa smo ga pripeljali tudi njega in tu je zaključek današnje epizode. Hvala vam, ker ste jo gledali. Lajkajte, subskrbite in se vidimo naslednji. Čau!